Branko Tamše, danes prvi trening rokometašev Celja Pivovarne Laško, kar precej jih manjka, šestih je seveda tudi v državni reprezentanci, pa se najprej posvetiva državni reprezentanci, ki je odigrala dve prijateljski tekmi pred začetkom svetovnega prvenstva. Kaj ste si lahko ogledali, kakšna bi bila ocena in seveda kakšna so vaše pričakovanja pred začetkom tega svetovnega prvenstva? Ja, zelo zanimivo in razgibano. Res je, Slovenija odigrala tri prijateljske tekme, vključno z Saudijsko Arabijo in lahko smo videli, bom rekel, nekako tri obraze. Res je, da so drugo in tretjo tekmo igrali v Franciji pri Francozih na njihovem domačem terenu in se nekako preizkusili, bom rekel, z eno od najmočnejših ekip v tem trenutku na planetu. Tako da so občutki mešani, sigurno, da si sam želim oziroma vsi skupaj, da bi ta ekipa reprezentanca Slovenije, ki je kar precej prenovljena, pomlajena, nekako zaigrala takšen rokomet, ki je meni in pa tudi seveda gledalcem všeč, se pravi hiter, všečen, zanimiv, predpogoj, zato je sigurno tudi dobra obramba, kar so fanti sposobni odigrati. Res je, da mogoče vse skupaj malce manjka določenih izkušenj, ampak z energijo, pozitivno, z mladostjo, z svežim vetrom, ki je zavel z določenimi novimi igralci v reprezentanci, pričakujem zanimive, dobre tekme, sigurno borbo na igrišču in pa čim boljši rezultat na koncu.